Predstavil vam bom vozilo Kia Sportage, letnik izdelave 2015, 159 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškod ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškod ter brez korozije. Na desni strani, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Podvozje vozila na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima spredaj nekaj zelo majhnih poršenskih praskic, nič hujšega. Stalo je brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018, 6 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen. Na plastični zaščiti zadaj desno, nekaj manjših praskic. Stalo je brez poškodb. Platišče zadaj desno, z manjšo poršinsko praskico. Pneumatika letnik 2018, 6 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, 7 mm profila.